Dragi moji, živijo, kako ste, Elenka tukaj, in mama z vami, dobrodošli na Alien kanalu. Danes nas čaka en daljši true crime, tako da zdaj po dveh kratkih spet en daljši, za vse, ki imate radi daljše, you know what I mean. Zdaj, moja kamera mene res več ne jemlje resno po vseh teh 7 letih in raj fokusira vzadi na to punco, tako da če vmes mene zgubi to. Če vidite, da se moja koža na pol lušči in da sem se spremenila v kuščarja na zemlji, je to zato, ker sem bila na mikronidlingu in z mano je vse okej. Gremo kar na ta primer o bogi Jeanette de Palma. Gre za skor pozabljen, ampak nerešen primer iz leta 1972. Truplo najstnice so odkrili na eni pečini. Še bolj bizarno pa je bilo, kako so ta truplo odkrili, zaradi tega, ker je en odomačen pes svojemu lastniku prinesel odgriženo, razpadajočo roko te punce. Pokojno so kasneje identificirali kot Jeanette de Palma, lokalno najstnico. Bila je pa razpadajoča predvsem zaradi tega, ker je bila pogrešena na tej točki že 6 tednov. Upletene v primer pa so bile tudi satanizem, čarovništvo in zelo nesodelujoča policija, razni rituali in savaštvo, vse, kar si lahko namisliš. Jeanette de Palma je bila rojena 3. avgusta v tako veliko italijansko verno družino, bila je evangelistka. Rojena 1956. leta, okolico New Jerseyja, njena starša sta imela potem še 5 hčera in 3 sinove, tako da ona je bila poleg drugih 8 še en otrok. Kako sem to čudem povedala. Tisti, ki so jo poznali, so jo opisovali kot prijazno, lepo. Temne oči, temne lase. Po srednji šoli naj bi šla potem na tako cerkveno šolo. Eva pa je obstajala ta njena druga plat, ko so vsi v njej govorili, da ona pa mogoče ni bila tako verna. Bili so njeni starši, ja, pa mogoče še kdo iz njene družine. Pa večinoma je ta familija sila v te cerkvene stvari in mogoče njej to ni bilo tako všeč. Pa so pa spet tretji, ki so mnenja, da lahko je oboje. V bistvu to sem jaz, to sem bila jaz odličen primer. Pela sem v cerkvi 17 let, bile so mi te stvari všeč, ne li jih zgodaj ostajati, ampak pač 5, pa dobro smo se imeli, da bi bila pa zares nekaj ful verna, pa da verjela te stvari, pa pač ne, pa bila sem divja, pa hodila sem žurat, pa pit, pa bluzit, tako da vse je možno. Živela je v Springfieldu, New Jersey, in tisti dan, ki je zginila, je rekla, da bo šla do prijateljce, ne bi šla na vlak in z vlakom do prijateljčine hiše. In njen stil takih izletov enodnevnih je bil, da vedno sprot poroča. Vsaj tako so rekli njeni starši, da reče, zdaj me ne bo, zdaj pridem, plan se je spremenil, grem še tja. Ta dan pa ni sporočila nič, samo ni je bilo doma. Starši je zelo hiter začel skrbeti, zaradi tega, ker za Jeanette to niti približen ni bilo značilno in so zelo hiter sprožali iskalno akcijo in angažirali policijo. Torej, ko je zginila, je bila Jeanette stara samo 16 let in potem so jo iskali tudi, kot sem rekla, 6 tednov. 6 tednov so jo aktivno iskali, ampak fora je bila, da v 6 tednih niso najdeli za njo popolnoma nobenega sledu, nič od nič, niti enega, ko so oblačila, niti ena osebe, ki bi jo videl, da bi jih kamarkoli napotil, nič. Vse dokler, kakor sem že prej omenila, je ta nek bogi lasnik sprehajal svojega psa v parku. Springfield's Ordeal Quarry. To, ne, če sem prav prebrala, v glavnem. To je bilo pa zelo v bližini tistega klifa, kjer so njo tudi našli. In ta pas je za nekaj časa zalutal po svoje. Zelo kratek čas je bil, da tega psa ni bilo, ampak ko se je vrnil, je imel gobcu, pač ja, človeško roko. Zdaj ne vemo, točno je odgriznil, ali je bila že mogoče odgriznena, ali ne vem, prinesel je. In jasno, človek si to prijel in ogledal in je bil ono shit, to je pa človeška roka, a ne? In takrat so potem spet sprožali akcijo in zelo hiter, ker je šele 6 tednov minil, so tudi pomislili, ok, to bi lahko bila naša Jeanette de Palma. In so na hit vprašali lastnika, ok, kje misliš, da se je pes potikal in je rekel, verjetno tam, pa mogoče maksimum tam, a ne? In so potem tam preiskali in so najdeli na tem klifu, kakor zdaj tudi vidite na sliki, upam, da sem najdela v zadju, tam gor je bilo njeno truplo. Njeno truplo je bilo obrneno s trebuhom nadol. Jaz sem vam tukaj kar dodala sliko, tisto prvo skico, kako naj bi uradno bilo rečeno, da je njeno truplo zgledalo. Okrog nje naj bi bili iz lesa narejeni, oziroma sem tako postavljene veje v obliki križev, okrog in okrog. Potem so bili pa okrog nje še te večji hlodi, ki naj bi bili pa postavljeni tako, da so naredili obliko trapezoida, to je pa basically oblika truge krste. Potem pridemo takoj do avtopsije, ki nam ni povedala čist popolnoma nič uporabenega, zaradi tega, ker je bilo njeno truplo tako močno razpadeno že in načeto, ker je bila 6 dni na temu spremenljivemu vremenu tam v New Jerseyju. Edina stvar, po kateri so sploh jo lahko identificirali, so bile njene zobe, ker je res žalostno. Dolg časa niso mogli niti približno določiti, kaj naj bi jo ubil, potem so pa prišli do ugotovitve, da je bilo ali zadušitev, torej neke vrste davljene, ali pa overdose z drogami. Še ena ful nenavadna stvar je bila pa najdena po avtopsiji, ker je bilo pač v njenem telesu in sicer ful veliko svinca. Če kdo ve, od kje, naj pove, jaz ne vem. Zgor je imela oblečen
oblečeno kratko majico, spodaj imela hlače, spodnje perilo, vse ni imela nič tujih las ali pa nekega očitnega tujega DNK-ja, je imela pa tudi po spodnjem perilu in po delih oblačila je imela neko neznano organsko snov, ki jo kot fleke, pač veš na kit. Kiter na kaj lahko misliš, ampak niso mogli identificirati kot karkoli določenega, zaradi tega, ker je bilo preveč že razgrajeno. Zelo hiter je ta primer, kakor se je burno o njemu govoril, je tudi zelo hiter pojkrmečkan zaspal. Zdaj pa bomo nadaljevali v tem, kako so ga nadaljevali naprej obravnavali 1997. leta prek ene revije. Revija se imenuje Weird NJ. Ta revija je prejela pismo oboževalca, ki se je pa glasilo. Mislim, da je kamnolomu Hudale blizu Springfielda prišlo do domnevnega obrednega žrtvovanja. Lokalni pes je svojemu gospodarju prinesel del telesa domov, ker je vodilo v preiskavo. Ne vem, ali je res, ali pa je le lokalni mit. To je bilo še obdobje pred Googlom in so se pri tej reviji odločili, da bojo njegovo pismo javno v tej reviji naglasili oziroma ga bojo objavili. Torej, niso vedeli niti imena te žrtve, niti če je res, niti nič, ampak so objavili, so rekli, to je zelo izjemen primer, sploh če je nek obred, neki povezan s čudnimi stvarmi. Če kdo kaj ve, naj pove. In potem se je plast pisem in nekih mnenj in ljudi, ki so nekaj vedeli o tem. Prvo pismo se je glasilo, čarovnice so načrtovale ta umor. In govori, ko so odkrili Jeanette de Palma, sem bil mlad najstnik in sem živel v sosednjem mestu. Približno 2 leti predtem se je v moji šoli veliko govorilo o kultu v okolici. Znani so bili kot čarovnice. Najbrž so dali vedeti v okolici, da ne meravajo ubiti otroka ali na približno noč čarovnic bodi si z ugrabitvijo in žrtvovanjem ali pa z nekim strupom. Spominjam se, da sem bil zaradi tega zaskrbljen, ker sem tiste dni hodil na trick or treating. Nisem bral časopisov, vendar sem dobro vedel za psa, ki je prinesel domov dekličino roko. Zgodba je bila znana, saj sem živel 3 milje od kamnoloma. Druga zgodba, puščice kažejo pot. Očitno je moja mama poznala Jeanette, ker je Jeanette delala v trgovini z oblačili v Summitu po imenu Silphons. Bili sta približno iste starosti, ker bi moralo biti okoli 13 ali 14, v bistvu 16. Moja mama in nekaj njenih prijateljev so se družili in taborili v kamnolomu. To je, dokler niso zvedeli za umor. Moj stric, ki je bil policist na Summitu, je prišel posvariti mojo mamo, naj ne hodi več tja. Glede na to, kar so mi povedali, te podrobnosti niso bile nikoli objavljene v javnosti. Ko je pes prinesel roko domov in se je začelo iskanje trupla, so našli v drevesih urezane puščice, ki bi te pripeljale do trupla. Lokacija je bila visoko na pečini, vse okoli njenega telesa so bile mrtve živali, privezane na drevesa z vrvico in nekatere v kozarcih. Malo zatem so prišla poročila o živalih, ki so bile na enak način pohabljene in obešene v rezervatu Wachang, ki je prav tako zelo blizu kraja zločina. Poročali so, da je rezervat že leta središče dejavnosti čaščenja hudiča. Vsa ta pisma, by the way, so anonimna. Naslednjo pismo, videl sem žrtve. Ok, mini pauzica za Jim Beam ad, kjer imate vedno kodo. Alenka 5. A vidite te mišice, to nastane samo, če tam kupuješ in vzameš kreatin, pa proteine, pa kazein, to zvečer kem puding, pa magnezij, da mišice ne bolijo. Jaz tudi kadarkoli sem vzela, kjer mu koli džimu skor, pa že v 3 sem bila do zdaj, imajo vsi opremo v Jim Beama, tako da nimajo samo dobre hrane, pa športnih dodatkov, pa vitaminov in vsega, ampak tudi opremo. Jaz imam recimo njihovo blazino doma tamle in na nej delam in je božanska. Tako da karkoli boste kadarkoli kupovali, koda Alenka 5 in s tem tudi mene ful lepo podprete, ker dobim tudi jaz poje 5% in tako da hvala vsem. Naprej, gremo dalje. Tudi jaz sem pozabil na smrt Jeanette de Palma. Zdaj, ko pomislim nazaj, bi bilo logično, da bi Springfield prikril ta umor, da ne bi očrnil ogleda mesta. Vem, da o žrtvovanju, ki so ga videli moji prijatelji, nikoli niso poročali ali pa je bilo v časopisih, to da spomnim se in zagotovo vem, da se oni tudi spomnijo. Ne vem, kaj naj bi videli. Naslednja zgodba. Zelo dobro sem poznal Jeanette de Palma in moj prijatelj je šel z njo ven. Zanima me, ta večer ali da z njo hodil. Z njo sva hodila v cerkev. Bila je verno dekle, a mislim, da so jo starši silili v cerkev. Bila je nekako malce divje dekle. Mislim, da si moj prijatelj, ki je bil vanjo zaljubljen, ni nikoli opomogel od tega. Še en fun fact vam sam povem tako glede drog takrat. Za njo se je velik začel pa govor, da je bila kao na drogah, pa da je bil to problem, pa da je predozirala, ampak skoraj ziha realno takrat ona ni teh rekreacijskih ali pa nekih hudih drog je imala, ampak če že, mogoče da so travo kadili, ker takrat je bila dokaj faza hipijevstva in možno, da je bilo to samo to. In še danes eni to smatrajo kot, oh my god, drogira se in takrat so sploh, tako da mogoče je bila samo trava. Mogoče.
Če eno pismo, zelo me je presenetilo, da nima policija ničesar v arhivu v njej. Moja žena je prebrala zgodbo in rekla, nikar se ne vmešavaj, to je satanska stvar. Dva tedna se je govorilo o krožju Union, potem pa bum, nič več. Zelo hitro je zapustilo papirje. Še nekaj zanimivega, da vam povem kot ozadje, to je bila tako imenovano Jesus Moment. Torej, malo predtem so bili na vrhuncu hipijevstvo, torej preč od cerkve, potem so se pa ljudje začeli nazaj v konzervativne vode vračati in v cerku, tako da eni so šli v cerku, drugi pa v drug ekstrem in dejansko v neke rituale in v čarovništvo in v satanizem in dobesedno drug ekstrem. Zato tle, kaj govorimo o Janet da Palma, je bilo toliko enih idej v tem, da je ona pa mogoče bila del tega in tudi, ko so z lokalnemu duhovnikom, kamer je ona hodila v cerku, naredili intervju, on takrat izjavil, ja, ne, sej ne, da bi bila lih satanistka, ampak aj rekel, da je bila nekaj z drogama, ali ne vem kaj, glavno kar nekaj očrnil in povedal, da se je o tem govoril na ta način, ne. Zdaj gremo pa počas na neka dejstva glede tega primera, ki smo bili dejstva. Torej, nekega popodneva avgusta 1972 naj bi Janet da Palma štopala prvo kot prvo in ne šla na vlak, tako da to je možno, da se je staršem zlagala, mogoče se je še kaj. Ko so pa začeli s preiskavo v njenem primeru, karkoli so takoj naleteli na odpor policije. Tudi kasneje, ko so želeli pred v teh papirjev leta 1999 oziroma potem so rekli, ne moramo vam dati, ker je vse uničil Hurikan Floyd. 99 ga ono. In pa kasneje so dejansko skazali, da to ni res, sam pač skrivali so jih. Zdaj ne vem, res za ogled mesta ali kaj. Sklep tega, kar so dobili od ljudi in od raznih raziskovanj po okolici, bilo, da so ljudje še vedno toliko prestrašeni, da niso upali v tem primeru govoriti in govorili so splošno, da ja, bila je vložena na enemu oltarju, tam gor na klifu v kamnolomu. Bila naj bi na nek način povezana z nekim kultom ali pa čarovništvom in bili so vsi prepričani, da je njen moril še vedno na prostost. Član, ki se je pa pojavil v izdaji Elizabeth Daily Journal 29. septembra 72. leta z naslovom Dekle žrtvovano v čarovniškem obredu in piše, preiskava smrti 16-letne Janet da Palma so osredotočene elemente črnega čarovništva in čaščenja satana. Glede na prizorišče smrti je bila dekličena smrt bolj žrtvovanje. Kosi lesa, za katere se je najprej mislila, da so tam po naključju, so zihar simboli in večjih lodi, ki jo ukrivljajo, niso tam po naključju, ampak predstavljajo krsto. To je en izmed teh člankov, pa poleg tega, kaj je tist duhovni govoril, da so ljudje začeli govoriti o tem, kada je bilo for sure nek satanističen obred. Ena oseba, ki je bila tam, baje in preiskovala in je ta član komentirala, je rekla, mislim, če ste iskali znake, si jih lahko videl, ja. Zdaj pa kakšnega mnenja so bili potem policaji, ko so to komentirali. Dva kosa lesa sta bila prekrižena na tleh nad njeno glavo, to sta bila dejansko usporedna z Janetinim telesom, njena desna roka je počivala na navpično usporednem hlodu, drugi vodoravni hlod pa je ležal tik nad njeno glavo. Oba hloda sta bila veliko večja od celotnega Janetinega telesa. Jaz ful upam, da vam bom najdla tle eno sliko, kako je bilo tist pretirano najprej, pa eno sliko, kako ne bi dejan zgledal ta kraj zločina in tudi iz tega kraja zločina, če mi bo YouTube dovolj, bom dala noter par fotk, take ful slabe so in črno-bele, ampak tam res ne zgleda nič tacga, kakor da bi bilo ful čudno, ful sumljivo. Bolj mi zgleda samo ful zaraščeno, ker je bil tudi ful zaraščen del gozda. Ampak tle pri tem primeru se meni toliko stvari ne ujema med sabo, recimo. Policija je bila najbolj uno, ne, to nima nobene veze z žrtovanjem, nobene veze s satanizmu in čemarkoli nenavadenmu. In tisti drugi, ki so jim verjeli, so rekli, ja, to nima veze, tukaj so itak otroci vedno žurali, imeli so vreten žurko ali pa droge in so se predrogirali in so njo tam pustili, ker so se ustrašili, ker niso upali poklicati policije ali pa rešilcev in so zbežali. Ampak pa spet policija nazaj reče, kao, ja, sem to tudi ne najboljš, ker tle otroci niso žurali, ker je itak vse zaraščen. Pa itak, če ni bilo 6 tednov nobenega tam, ne vem, no. Meni je ta primer cel tak nesmiseln, ker neki se podajo informacije in vse tako krnek. Mesto, kjer ne bi odkrili Janetino truplo, je bilo veliko bolj zaraščeno, kot nam je bilo kdajkoli prej opisano, z naštetimi velikimi rastlinami in grmovjem, ki obdajajo stanke Janet. V priloženih poročilih z dokazi ni nobenih dokazov o zabavi ali kateremkoli drugem družabnem srečanju na teh fotografijah, ki so jih preverjali leta 2021 in upam, da jih jaz kaj najdem. Je pa še ena stvar kot fakt in vredna omembe in sicer njena torbica oziroma odsotnost njene torbice, ker pa je zanimivo. Ona s torbico je odšla tako, da bi jo mogla imeti, pa šla je tudi z enim takim križcem okrog vratu. In tudi tega križca pa ni bilo, zato so hitrejši pomislili, da je nekaj satanizmom povezan. Ali pa opcija B, da je njen
Morilc še je bil ukradel njeno torbico kot spomink in tudi ta križec kot spomink. Je pa ostala tam vsebina njene torbice, par metrov preč od trupla, kot da bi nekdo vse sam ven stresil in šel. In sicer zavoj robčko Markal, inhalator Vix, šminka, glavnik, ključ na obesku, prozorna vijala z neznano snovjo, ki spominja na stekleničko korisidina. Njena mami to rekla, očitno je neko zdravilo, je rekla, ja, nič tacga, ker je takrat lik zjutraj rekla, da se je loteva nek prehlad. V glavnem, meni je drugače osebno vsebina te torbice ful taka za na žurko. Zakaj boš imel toliko fancy stvari not? Razen, če bo taka mini žurkica. I don't know. Torej, kar pa manjka, pa Janetina torbica sama, pa tudi z morebitnim denarjem ali pa denarencom. Možno, da je skoraj zihar to imela presepno. Je pa res, da je štopala, tako da ni nujno, da je imela denar. Kakorkol že, jaz sem vam informacije naštela, tudi meni so confusing, če so ven confusing in še vedno je ful skrit primer, še vedno se ne ve, kaj se je zgodilo, še vedno ne vemo čisto točno, kako je kraj zločina zgledal. Predvsem pa nam ni jasno, zakaj je policija tok skrivala ta primer, da je dejansko rekla, ne sam, ne pokažemo vam, ampak da so rekli, hurikan nam je uničil vse dokumente v zvezi z njo. Mogoče je res zato, da še zmer hlinijo, da je ta kraj ful safe, ampak ne vem, vse samo en primer, pa ljudje, če bi imeli saj na prednosem, kaj je bilo, bi mogoče hitrejš pozabili, ne vem. Ne vem, kaj vi mislite, da se je zgodilo? Ok, dragi moji, to je to za ta video.